Jaz se še zelo dobro spomnim, kakšen let pa pol nazaj smo od avtokadilca dobili na test novega Tucsona N-Line. Zdaj je pa tukaj za nama nov Tucson, ki s tistim nima prav nič skupnega. Tukaj gre za čist nov avto. In prenovljena je tudi motorna paleta, o kateri bo povedala pa lih malo kasnej. Zdaj se najprej pogledajmo zunanje lastnosti. Na sprednjem delu oči najbolj pade tale 3D maska z integriranimi LED dnevnimi lučmi. Mal nižji se nahajajo v bistvu zasenčene luči in še mal nižji tiste dolge. Pol ob strani ima take zračnike, ki so pač ta pravi, pa tudi sama oblika je precej nenavadna in meni je všeč, da je Hyundai šel na neko drugo pot. Pa ker je ta sprednji del res tok poseben, si moramo pogledati še malo odbližit. Tako kot je že Primož rekel, se pravi, tukaj imamo po 6 ledic na vsaki strani oziroma sekciji, pa tale grill je v bistvu narejen tako, da ga je prav preklet težko spucati, kaj ga hočeš, ampak mi je pa zelo všeč tak poseben material, ki je v bistvu tak temen krom. Pa šele takole iz stranskega profila vidimo, da je tale Tucson res ogromen avto. Tukaj tudi vidimo, da tele kolotečne obrobe niso pravzaprav čisto krogle oblike, ampak se tukaj gor majčken zašpičijo, potem se pa malo hitreje začnejo spuščati navzdol. Pa seveda nadaljujejo se tudi tukaj spodaj po celotni dolžini avta. Opremljen je tudi 17-palčnimi platišči in za tako velikost precej ozkimi gumami, ampak nič hudega. To pomeni, da lahko tudi malo bolj prišparate na porabi, zato ker je kotalni upor nekoliko manjši. Ob tem bočnem pogledu ven sekajo tale stranska ogledala, kam je v bistvu taka polička in pa ko ta stranska ogledala gledaš ti zadnji bok oziroma tisto zadnjo linijo, vidiš kuk ven štrli, kam mu ful paše, pa še tiste ostre linije, ful poudarje tale bok. Tudi na zadnjem delu ima kar ogromno enih posebnosti, pa če začnem čist na vrhu, tukaj ne vidite zadnjega brisalca, to pa zato, ker je skrit pod zadnjim spoilerjem. Potem njegov svetlobni podpis zadej bo poskrbel, da ga bote opazili že oddaleč, zato ker se razprostira čez celotno širino, pa na vsaki strani ima taka dva ogromna kremplja. Če gremo malo nižje, v temle difuzorju tukaj se nadaljujejo taki diamantni vzorci, kakor spredaj, pa potem še tale v kontrastni barvi spode in pa dva nastavka izpušne cevi. Na začetku niso povela, da tale Tucson lih malo bolj poseben, si sve zaradi značke, ki ima tukaj hibrid, ampak o tem bo povela malo kasnej. Zarimo najprej do prtlažnega prostora. Zdaj, ta vrata so lih malo težka, tako da bi priporočala elektronsko odpiranje. Sam prtlažni prostor pa ne razočara. Poleg tega, poleg ti dolge nakladalne površine, ima spodaj dvojno dno s pedali, pa še tale palica se v bistvu lahko spusti še nižji, tako da je še malo bolj globok. Placa na zadnji klop je kot se spodob za tak rank avta res ogromno, za kolena, za glava in jaz mislim, da tudi če bi še dva sedela zraven mene, ne bilo nobenega problema. Pol imaš v bistvu digitalno zadnjo klimatsko napravo, se pravi trocanska, tukaj imaš še dva USB priključka, zgoraj v bistvu imaš zvočnike oziroma mikrofone, no, da se v bistvu v kabin lažje pogovarjamo, pa še tale naslon zadej je s tole stransko tipko prilagodljiv, lahko tak sediš, tak. Ampak ta je tista tabel udobna varianta. Pa to je še ena taka fina tipka za zadnjega potnika oziroma za dva stranska ogrevanje sedežev. Futuristični zunanjosti pa itak sledi tudi futuristična notranjost. In jaz sem bil že presenečen, ko so pri Hyundaiju predstavili ta avto in sem ga videl na slikah, da so se sploh upali narediti nekaj tako drugačnega od ostalih. Prva stvar, tale nov volan, sicer so ga že spoznala v novem i20, ampak temule avto pa še bolj paše, zato ker je ta celotna notranjost izjemno prefinjena in temu sledi tudi ta volan. Tukaj imamo seveda prestavne uhlje in pa seveda par tipk za upravljanje radarskega tempomata, pa lane assista, pa potem tukaj še za radio in pa tale zaslon. Naslednja stvar seveda, tale zaslon za voznika tukaj, glede na vozne profile se seveda tema tudi spreminja, če ga date v sport, rata vse malo bolj tako rdeče, malo bolj temperamentno, ampak v glavnem so pa tukaj prikazane kar vse tiste ta glavne funkcije, od porabe baterije do menjave oziroma kater motor trenutno uporabljate, pa seveda hitrost in pa obrati. Naslednja stvar pa tale sredinski del z ogromnim grebenom. Meni je zelo všeč, da se tukaj lahko takole normalno nasloniš, in pa tukaj seveda avtomatski menjalnik oziroma ročica avtomatskega menjalnika so nadomestili tele trije gumbi, se pravi reverse, neutral in pa drive, tukaj imamo pa še park. Tukaj imamo tako stikalo za izbiro voznih profilov in pa seveda elektronska ročna zavora.
Tukaj spodaj so ohranili par analognih gumbov za tiste najbolj potrebne stvari, se pravi ogrevanje sedeža in volan, hill descent, parkirni senzor in kamera, pa še tukaj še enkrat ogrevan sedež za sovoznika. Tukaj spodaj moram pa omeniti še en detalj, in sicer dodali so seveda indukcijsko polnjenje telefona, se pravi brezžično, ampak ne na tole spodno poličko, ampak na tale malo bolj poševen del. To pa pomeni, da lahko tukaj spodaj še zmeraj držite karkoli druzga in vam telefon ni v napoto. Tukaj imamo zdaj klimatsko napravo oziroma vse kontrole za upravljanje lete, so seveda na touch, dvoconska na tej strani, pa še zadej, tako kaj je že Primož prej pokazal. Potem pa tale glaven zaslon za upravljanje, tukaj imamo seveda Apple CarPlay, Android Auto in pa tudi normalno navigacijo, normalen radio, tukaj imamo v bistvu tak potovalni računalnik za celoten sistem, se pravi hibridni in navaden motor, poraba, ki je od trenutne vožnje, in pa seveda še ogromno enih drugih funkcij za nastavitve celotnega avtomobila. Zdaj pa, če pogledamo tole armaturno ploščo kot eno celoto, meni je zelo všeč, da se v bistvu po celoti nadaljujejo tele zračniki in so kakor integrirani v celotno armaturno ploščo, se pravi dve kromirani črti in pa potem dve reži, iz katerih piha zrak. Ampak seveda ne po celotni širini, ampak samo tam, kjer so zračniki nameščeni. Pa ne morem im tega, da seveda povem, da je tukaj noter v naslonu za roke eno odlagališče, v katerega bi lahko spravili tudi manjši nakup iz trgovine. In tukaj gre sicer za premium paket opreme, kar je nek sreden rang pri Hyundaiju, s tem dobimo potem tudi navadno blago na sedežih, kar ni noben problem, ker so v bistvu zelo trpežni, pa lahko jih je čistiti, ampak s kakšnim delnim usnjem bi ta avto zgledal pa še malo bolj premijski. Sem pa videl na konfiguratorju, da imate na voljo tudi malo bolj svetlo notranjost. Tista pa mislim, da je res ta prava izbira za ta avto. Tucson je dobil seveda tudi nov lušten ključ, ki bo itak večino časa preživel v vašem žepu zaradi vseh keyless sistemov. Tukaj imamo standardne prve tri tipke, me pa močno zanimal, kaj naredi tale ta tretja. In po krajšem raziskovanju sem ugotovil, da ga s tem lahko zaženete na daljavo in ga v primeru, da je zunaj res hladno, segrejete ali pa če je res vroče, shladite. Vse to pa bo naredil čist neslišno, zato ker je seveda hibrid. Zdaj moram pa povedati, kako se ta Tucson pele, pa kaj se v bistvu skriva tamle pod pokrovom. Zdaj, tale dotični ima pod pokrovom 1,6-litrski bencinski motor in pa tudi elektromotor z baterijo. To pa pomeni, da gre za hibrida, ne za priključnega hibrida in ne za blagega hibrida, ampak v bistvu čist klasičnega hibrida, se pravi tazga, ki ga ne rabite polniti, ampak se še vedno lahko z njim vozite na elektriko, pa ne samo pri počasnih hitrostih ali pa ne vem, samo pri parkiranju, ampak tudi pri normalnih avtocestnih hitrostih, praktično takrat, kadar ta avto zazna, da ne rabi več toliko moči, kakor jo ponuja ta oba motorja skupaj, lahko praktično samo jadrate oziroma se pelete na električen pogon. V bistvu, če pa vzamemo, s tem hibridom nimate ben hadila. Ne, dobesedno ne. In še boljša prednost napram blagem hibridu je, da se pač na elektriko lahko normalno vozite. Zdaj, o dosegu tukaj spet ne moramo govoriti. Pač baterija se prazne in se polne in praktično takrat, ker ni nekih večjih obremenitev, se lahko normalno vozite na elektriko. Kadar ga prestavite v sport, se aktivira polna moč, se pravi bencinski in električni, ki imate skupaj 240 konjev, kar pa že kar lepo izstrel tega Hyundaja. Pač številke so res hude, no. Ja, zelo dober. Zdaj, o sami porabi ne moramo prav preč razglabljati, ker je zelo odvisna od tega, kakšno vožnjo imate. Se pravi, a se vozite večinoma po avtocesti ali večinoma mestna, ampak jaz sem izbral nek tak kombiniran cikl in se mi je v bistvu konstantno poraba vrtela okrog 6 litrov, s tem, da parkrat smo seveda tudi sprobali njegov potencial in raztegnili vse koničke, ampak to se mi zdi kar dobra številka. Zdaj, tukaj, ko se pelemo v klanc, se mogoče tudi malo bolj sliši tale bencinski motor, ki načeloma na avtocesti sploh ni moteč, v bistvu praktično se ga ne sliši, razen, ker je res kakšen tak velik vzpon, potem se ga malo bolj zasliši, ko se malo bolj pomatra. Vse ostalo je pa tukaj zelo fajn. Zdaj, če se pelete samo v električnem načinu, potem avto tudi zunaj spušča tist predpisan zvok, ki ga mora, zato da vas pač okolica zaznava, da niste čist neslišan in koga pač po nesreč presenetite. Prekvrce je res smešen, kaj je tudi kakšen dostavni kombi ali pa kamioni, ki piskajo. Tam se pojavi pa še tole piskanje, ja, tako. Pa še ena stvar, ne, pač zamislite si, da bi bil sem bencinski 240 konjev. Kakšna poraba bi imel terenci 100 na 700?
Pa seveda moramo kakšno reči tudi o vozni dinamiki. In prvi vtis, ko se usedete v ta avto, je to, da je pač zelo velik, zelo prostoren, prav tak, ladjast v bistvu. Ampak, ko ga pa vozite in ko ga zapeljete tudi v kakšne ovinke, imate pa občutek, da peljete precej manjši avto, kot recimo Kono. Kljub temu nagibanju po ovinkih, zato ker je podvozje res mehko, se zelo dobro počute, sploh občutek na volanu je meni izredno všeč. Pa ta sedalni položaj, pač res je dober. Super, pa svetu strop, tukaj bi pasala še kakšna panoramska streha, pa bi bil pa tole kar popoln paket. Ta za kakšne take dolge relacije, ful dober avto v bistvu. Ja, pa tudi sami sedeži so meni izredno udobni. Pa evo, zdaj se peljava po res taki malo bolj slabi cesti, res je taka razgibana. Tele flike asfalta ne delajo nobene usluge temu podvozju, ampak gled, pa mora pohvaliti tudi samo kvaliteto sestavljene notranjosti, praktično nobenega črička. Še enim pogledom na tale spreden konc zaključujeva današnj vlog. Jaz že komi čakam, da nam na test posodijo še tistega ta pravega N-linea, ki bo malo bolj nabrit, malo bolj športen, pa mogoče tudi s kakšno drugo konfiguracijo pod pokrovom. Pa belo usne, ne? Ja, to bi bilo tudi fajn za probati. Tako da, če še niste subscribali, dejte, pa se vidimo v naslednjem.